moje ime je Klemen, gledajte kanal Moja skromna mnenja in danes bom govoril o nogometu. No, zdaj gre pa zares. Pa smo dočakali polfinale nogometne lige prvakov. Samo še 4 ekipe so ostale v boju za najprestižnejši naslov v evropskem nogometu. 4 fantastične ekipe. Liverpool, Roma, Bayern in Real Madrid. In poleg svoje napovedi polfinalnih parov bom v tem videu povedal tudi nekaj o poti teh 4 ekip do te točke. Najprej bom seveda začel pri 2 ekipah, ki jih je še nedolgo nazaj zelo malo ljudi pričakovalo v polfinalu, ampak danes se boste na prvi tekmi pomerili celo za finale. Liverpool je v četrtfinalu v nasprotju s pričakovanji ugnal Manchester City tako doma kot tudi v gosteh. Najprej so doma na krilih res fantastičnega vzdušja City odpihnil s 3-0, potem jih pa še v gosteh kljub zaskrbljujočemu začetku premaga z 1-2 in dokazali, da so res zasluženo v polfinalu. Salahu se je letos čisto trgal in sodi trenutno sigurno med top 5 igralcev na svetu in praktično cel Liverpoolov napad vedno nevarno deluje za gol, predvsem zaradi svoje hitrosti. Na klopi imajo tudi Klopa, ki je eden od boljših trenerjev na svetu in kar me je najbolj presenetil, njihova obramba deluje res zanesljivo. Ampak na drugi strani jim bo stala Roma in čeprav ima Roma v italijanskem prvenstvu letos kar nekaj težav in se borijo, da bodo sploh lahko naslednje leto nastopili v Ligi prvakov in čeprav je na trenutke res očitno, da imajo probleme v klubu z disciplino in razumevanjem med igralci, pa mislim, da si nobena ekipa ne bi želela pomeriti proti ekipi, ki je v skupini s Chelsea in Atletico Madridom končala prva in pa Barcelono doma odpihnila s 3-0 kljub temu, da so na prvi tekmi izgubili s 4-1. Mislim, to je bila tudi senzacija, ki je skoraj noben ni pričakoval in še en dokaz, da je letošnja sezona Lige prvakov ena od najzanimivejših v zadnjem obdobju. In zdaj napočil čas, da povem, kdo od teh 2 klubov mislim, da bo zaigral v finalu. Zelo zanimiv bo videti, kako se bo Salah znajdel pred svoje bivši ekipi in čeprav bi Romi kot italijanskemu moštvu res prvoščil finale, moram priznati, da me je Liverpool zaenkrat vseeno bolj prepričal in jih videl igrati v Kijevu za svoj 6. naslov Lige prvakov. Kdo pa bo njihov nasprotnik? No, to zna biti pa še bolj zanimiv par, ker se bosta pomerila stara znanca Real Madrid in Bayern. Kot govorim že čisto od začetka sezone, mislim, da bo Real Madrid leto še 3. zapored postal prvak. Ampak med njihovo tekmo z Juventusom sem se za kratek čas ustrašil, da se ne bom spet zmotil. Dokler se ni seveda zgodil tole. Ronaldo coming in at the far post, there's the chance, was that a push? Michael Oliver says penalty! What about that for drama? Zdaj, glavno vprašanje po tekmi je bilo seveda, a je to bil penal ali ni bil? Moj pogled na to je, da kontakt sigurno je bil, prekršek tudi verjetno, ampak jaz na tako pomembni tekmi ob takem času tekme ne bi piskal penala, če ne bi bil 100% prepričan v to, da je penal res bil. Ampak jaz seveda nisem sodnik. Se mi pa tudi zdi, da bi tudi brez penala Real vseeno šel naprej, ker so znani potem, da v podaljšku začnejo igrati še boljš in so res prevzeli pobudo, ampak če bi bilo to res, ne bomo nikoli zvedeli. Bi pa še dodal, da se mi je v tej situaciji kar malo zameril tudi Gianluigi Buffon. Ok, razumem, da se mu je to res šlo, da je to njegova zadnja sezona in da se je želel osvojiti le Ligo prvakov in mu zato tudi upravičen tisto jezo v tistem trenutku. Ampak da kritiziraš in prav osebno žališ sodnika še po tekmi, pa še en teden po tekmi, pa še skoraj en mesec po tekmi, to pa je pod nivojem take legende, ki je očitno evropsko kariero zaključil enako kot Zidane z rdečim kartonom in to ravno pred Zidanom. Pojdimo zdaj raje na Bayern. Bavarce sem že od začetka sezone poleg Barcelone videl kot edin klub, ki letos lahko izloči Real Madrid. In komaj čakam, da vidim, če jim to res lahko uspe. Lansko leto jih je tudi prav Real Madrid izločil tudi po kontroverznem zaključku, pa tudi letos mislim, da niso v vlogi favorita, ker v bistvu v letošnji sezoni niso prikazali nobene resno navdušujoče predstave. V skupinskem delu jih je prehitel PSG in so končali na 2. mestu, pa tudi v četrtfinalu so imeli Sevilijo kar ogromno dela, čeprav je po mojem mnenju Sevilija zelo podcenjena ekipa.
Če pa upoštevam vse, kar sem zaenkrat povedal, pa bi napovedal, da bo drugi finalist Real Madrid. Mislim, zakaj bi celo sezono govoril, da bodo prvaki in se potem premislil tik pred koncem. Moja napoved finale je torej Liverpool proti Real Madridu. Ampak glede na to, koliko slabo sem do zdaj napovedoval rezultate, me ne bi presenetil, če bi tudi tokrat nekaj zgrešil. Za zikr pa lahko rečem, da komi čakam, da se tekme začnejo. Če tudi vi komi čakate začetek polfinale, lajkajte ta video, spodaj komentirajte svoje napovedi, mogoče boste še bolj uspešni, kot sem bil jaz. Nekaj od vas je do zdaj bilo bolj uspešnih, tako da čestitam vam. Lahko se tudi seveda naročite na moj YouTube kanal, na mojo Facebook stran, do naslednjice zapomnite, da nobeno mnenje ni napačno, je le drugačno in adijo!